Dobrodošli pri predstavitvi rabljenega vozila pri Porsche Veroškova. Predstavljamo vam vozilo Audi Q7 3.0 Ultra Tiptronic S-Line z 218 konjskimi močmi. To čudovito vozilo letnika 2016 vas bo prepričalo z le 73 tisoč prevoženimi kilometri ter res odlično ohranjenostjo. Vozilo ima avtomatski menjalnik, S-Line notranji in zunanji paket, športne in ogrevane sedeže, parkirne senzorje ter kamere za vzvratno vožnjo, LED žaromete ter ambientno osvetlitev notranjosti. Poleg vsega naštetega pa ima vozilo še aktivni tempomat ter F1 ob volanski prestavni ročici. Prepričana sem, da vas bo vozilo prepričalo. Vabljeni na ogled na Porsche Veroškova.